Ja, pozdravljeni, dragi antikvizovci in antikvizovke. Grozen teden za Turčijo in Sirijo, ki je zadel že prejšnji teden uničujoč potres magnitudo 7,8, povzročil je po zadnjih podatkih že več kot 40 tisoč smrtnih žrtev in za en oziroma več kot en slovenski BDP materialne škode. Potres, tema, ki jo je naš antikviz že obravnaval v sklopu nekaterih drugih tematik, danes pa torej še solo, pa seveda ne samo zaradi Turčije in Sirije, včeraj namreč potres magnitudo 6,1 stresel še Novo Zelandijo, pa potem še Hrvaško in posledično tudi Slovenijo. Torej, pet podatkov o potresih, kot vedno štiri podatki držijo, eden je izmišljen, kateri? Nič ena, 475-2202, tole so pa torej podatki o potresih. Listen very carefully, I shall say this only once. Podatek številka 1. Potres, ki naj bi povzročil izumrtje dinozavrov, je imel neverjetno teoretično izračunano magnitudo 13. Drugi podatek. Več kot pol od skoraj 200 žrtev potresa v Christchurchu na Novi Zelandiji 2011 se je zgodilo v stavbi televizije CTV. Izkazalo se je, da je novozelandski gradbeni nadzornik te stavbe ukradel identiteto nekega strokovnjaka iz Velike Britanije. Tretji podatek. Po najhujšem potresu na svetu v zadnjih stoletjih v Čilu leta 1960 sta dva moška bogovom darovala petletnega dečka, med sojenjem pa se je izkazalo, da sta otroke darovala že ob dveh večjih potresih v Čilu prej. Tretji podatek. Bazen Univerze v Arizoni se je v potresu v 2000 km oddaljenem Michoacanu v Mehiki zaradi tresenja izpraznil. In še peti zadnji podatek. Parkfield je mestece v Kaliforniji, znano je po mostu, katerega konca stojite na dveh različnih tektonskih ploščah, eden na pacifiški in drugi na severnoameriški. Nič 1-475-2202, kateri od teh petih podatkov ne drži. Imamo torej dinozavre pa gradbenega nadzornika z ukradeno identiteto, imamo v Čilu dva človeka, ki sta darovala otroke bogovom, pa imamo bazen univerze v Arizoni, ki se je izpraznil zaradi tresenja po potresu v 2000 km oddaljenem mehiškem kraju in imamo še most, ki stoji na dveh različnih velikih tektonskih ploščah, pacifiški in severnoameriški. Nič 1-475-2202, kateri od teh petih naštetih podatkov ni pravilen. Vesna je prva, ki je poklicala. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Jaz bi rekla, da je tretji, da so otroke darovali bogovom. Zakaj pa ne bi otrok darovali bogovom? Ja. Ja. Malo verjetno se mi zdi, no. Bravo, Vesna. Ugotovili ste pravilen odgovor, čeprav se trik skriva nekje drugje, ne, v darovanju otrok, ker otroke so res darovali. Namreč, najhujši, najprej o tem potresu, dve besedi, no, zgodil se je leta 64 največji potres na svetu od leta 1900 naprej. V Čilu, središčem v okolici mesta Valdivija, Terremoto de Valdivia, valdivijski potres velja tudi za pač najhujši uradno izmerjeni potres na svetu, ker o moči starejših potresov lahko znanstveniki zgolj ugibajo. Njegova uradna magnituda je bila pa neverjetnih 9,5, kot smo rekli, najvišji izmerjen potres kadarkoli. To je bil prvi od skupine treh zaporednih, sledila sta dva še z magnitudami 7,1 in 7,8. 7,8 je toliko, kot je bil ta v Turčiji in Siriji pred dobrim tednom.
Tresenje tal je potem sprožilo še vrsto cunamijev, ki so visoki do 25 metrov popolnoma opustošili obalo Čila, prek 10 metrov morski, visoki morski valovi so pa prišli čez Pacifik do Nove Zelandije, do Havajev, do Japonske in Filipinov, skratka ogromen potres z ogromnimi učinki. No in ko so se 10 minut po prvem potresu nehala tresti tla, so v neki precej izolirani obmorski vasici ljudje iz ljudstva Lafkenčes odločili, da bodo bogovom darovali otroka v hribih nad morjem, ker je obalo prizadel cunami, so tako izbrali 5-letnega dečka Joseja Luisa Painkureja, siroto, ki jo je mama pustila, ker je odšla delat Santiago, in ga žrtvovali bogovom, da bi jih pomirili. Ne. Oblasti so pa potem čez nekaj dni, to se je zgodilo samo enkrat, ne pa trikrat, tako kot sem navajal podatko. Ne. In potem je vseeno so čez nekaj dni oblasti ugotovile, kaj se je po nekem bizarnem naključju so izvedele, da so dečka žrtvovali, da bi pomirili zemljo in morje, no, in aretirali so dva domačina, ki sta dejanje priznala, obstojena sta bila za umor, ampak po 2 letih je pa potem sodnik preklical sodbo in jo izpustil, v obsodbi pa je pisalo, da nista delovala po svoji volji, ampak jo je priganjala neizogibna naravna sila tradicije njunih prednikov. Skratka, oprostil je zaradi tega, ker je to pač nekako razumel, kot da je, da sta delovala v skladu s tradicijo svojega ljudstva. In ne bi bilo to normalno. Vesna, čestitke, Vesna. Ja, hvala. Pustite podatke v režiji, da vam pošljemo nagrado. Jaz pa povem še obrazložitve za ostale zgodbe. Vesna, pozdrav. Ja, hvala, nasvidenje. Nasvidenje. Najprej o dinozaurih in magnitudo 13 gre seveda za teoretične ocene. Največji izmerjeni potres v zgodovini je imel, kot smo rekli, magnitudo 9,5. Mogoče ne bi bila magnituda do 10, večji potresi od tega so pa mogoči samo teoretično in še to z neko dodano oziroma dodatno zunanjo energijo. Tako da nimo znanstveniki domnevajo, da je velikanski meteorit, velik kot približno Monteverest, ki je treščil zemljo in naredil 180-kilometrski krater v Mehike, oziroma pred obalo Mehike, povzročil tudi potres z magnitudo 13. Potres z magnitudo 13, ki naj bi se zgodil pred 65 milijoni let. Potres magnitudo 15 bi zemljo uničil. Pa še ta primerjava, ne, potres magnitudo 10 bi čutili po vsem svetu, z magnitudo 13, ki naj bi se zgodil in uničil dinozaure, naj bi bil pa 1000-krat močnejši od teoretične desetice, skratka nepredstavljive številke. Zdaj gremo k potresu z magnitudo 7,8. Najbrž se še spominjate potresa v Christchurchu leta 2011. O njem smo kar precej poročali tudi na valu 202. Nova Zelandija leži v tako imenovanem pacifiškem ognjenem obroču in ljudje so kar vajeni potresov tam. Omenjeni je imel torej kar visoko magnitudo. V njem je umrlo 185 ljudi. Med delanjem analiz so pa ugotovili, da je od teh 185 ljudi, kar 115 ljudi umrlo v stavbi z imenom CTV, Canterbury TV, v kateri je bila ta lokalna televizija, pa še neka zdravstvena klinika in šola angleščine. Šlo je za 6-nadstropno stavbo, ki naj bi bila sicer potresno popolnoma varna in imela vse ustrezne dokumente za to, no podrobnejše analize pa so potem približno leto pozneje ugotovile, da je bil nadzornik gradnje te stavbe v 80-ih William Fisher, upokojeni britanski inženir, ki potem ni vedel ničesar. Ugotovili so, da gre za Geralda Shriftcliffa, ki je Britancu ukradel identiteto in s tem tudi vse njegove reference, vključno z diplomo. Poznala sta se, ker sta konec 60-ih ta dva gospoda, no, gospoda, konec 60-ih sta skupaj delala v Južni Afriki. Shriftcliff je sicer tudi sam bil gradbenik, ampak se je ukradene identitete poslužil zato, ker je bil na Novi Zelandiji že obtožen neke druge prevare, skratka, zgodi se tudi v najboljših družinah, obsojen je bil pa potem Shriftcliff leta 2014, torej 3 leta po potresu, ampak
ne nekako zaporno kazen, zgolj v narekovajih na pol milijona dolarjev kazni zaradi poneverb različnih dokumentov. Bazen, ameriška znanstvena agencija za naravoslovne znanosti, je poročala, da se je plavalni bazen na univerzi v Arizoni v mestu Tucson izpraznil zaradi potresa približno 2000 km stran Michoacanu v Mehiki. Šlo je za potres leta 85 z magnitudo 8, izpraznil pa se je zaradi tako imenovanega pojava, ki se mu reče sež, tudi sež ali seša. Gre za valove, ki nastanejo na stoječih vodah, v jezerih, kanalih, lukah in tudi bazenih, in ker je bil potres tako dolgotrajen, pa tudi ta pojav, torej sež, traja še nekaj časa po potresu, je vodo v veliki meri zmetalo iz bazena 2000 km stran na univerzi v Arizoni. Pa še mestece Parkfield v Kaliforniji, potres z magnitudo 6 ali več doživijo tam v poprečju vsakih 22 let. Ravno čez mesto gre namreč tektonska prelomnica, tako imenovana prelomnica Svetega Andreja, San Andreas Fault, ki ločuje dve od svetovnih tektonskih plošč, severnoameriško in pacifiško, skupaj je 13 večjih in še potem nekoliko več, 38 manjših tektonskih plošč. Skratka, ravno v Parkfieldu se zaletita dve ogromni tektonski plošči, za prelom med njima, torej velja San Andres, zgleda kot dolga, suha struga potoka ali manjše reke, no in čez ta prelom vodi potem kakih 30 metrov dolg most, stoji tam od leta 1936, od takrat pa se je skupaj s svojimi nosilnimi betonskimi zidovi premaknil za nekaj metrov. Na obeh straneh mostu so sicer vse oznake, da stojite na dveh, se pravi, če ste na različnih koncih, dveh različnih tektonskih ploščah. Parkfield pa je nasploh najbolj opazovano potresno območje na svetu, kar se tiče prelomnice 1200 km dolge v Kaliforniji San Andresa, torej prelomnice Svetega Andreja. To je tudi naslov katastrofičnega potresnega filma iz leta 2015 v glavni vlogi Dwayne Johnson. Tako, hitro smo danes končali, 4 pred 9. Čestitke Vesni, hvala ostalim za soudeležbo z ušesi, se slišimo prihodnji teden.